Moje prvi punci je ime bilo Sheila. Oh, utko na robu zgleda. To delam. Mislim da je odgovor trikrat, ja. Ma da ne! Bravo, mama. Oh, yes! Do 600. Yo! Danas smo v dokaj znani YouTube igri. Kdo me pozna boljše? Mama, moja punca Sara. Ali Lisa. Uglavnom, postavio im bom od 10 do 16 kratkih vprašanj. Vsaka ima svojo tablico, karkoli je. Piše, pokaže, do zmaga. Jo peljem na večerjo. In smo pripravljeni? Ne. Gremo. Prvo vprašanje. Ime moje prve punce. Zdaj. Kak ne jaz to vem, če si se mi itak zlagal? Hitro, hitro. Sta? Ja. Ajde, pokažemo. Kim in, da se lahko na večje napiše. Kim, ne, Sheila. Koga? Moji punci, moji prvi punci je ime bilo Sheila. Jebote, Kim, naš nimec. Da to Sheila. Ja, Sheila je bila moja prva. Bil sem trakti še v srednji šoli, prvi letnik. Ja, prvi letnik. Ja. Tako da, prosim, odgovor na veliko. Glavni drugi letnik sem bil in sem hodil z njo, ne vem, 2 tedna. Je ti poljubila, se nisva. Drugo vprašanje. Kdo je bil moj prvi vzornik? Ena pomoč, bil je nogometaš. Čas teče. Če ne znate pravilno napišite, kot se izgovori. In sta? Pokažite. Ronaldinho, res je! 1-1! Mustache scores! Dobroj, rezultat je 1-1. Naslednje vprašanje, tretje vprašanje. Moja najljubša sladkarija. Če kdo to odvaja, falivama zamerim celo življenje. To pa moraš vedeti. Mama že piha. Ne vem. Sara po moje ve, ker tega se pri nas redno kupuje. In obrnita? Slade med, ne? Kinder! 2-1! Slovenija je evropski prvak! Rok, leti, tedi, hudičo. Zdaj sem sklerozo, malo jam, veš? In gremo na četrto vprašanje. Koliko sem bil star, ko sem doživel hudo prometno nesrečo? Mama razmišlja. Da steče, nič ne reče. Pokažite odgovor. Moram se obrniti, ker v kameri vidim na robe. 16? 167. 17. Ne, bil sem že polnoleten. 18. In takrat sem, tisto leto sem lih vstopil v svet polnoletstva. Oj, nesreča se je zgodila avgusta 2008. Ja? Ja. Ko sem se tudi vidva ločila. Točno. Tako da 18 let, ja. 18 let. 2-1 ostaja za Saro. In gremo na strej, na peto vprašanje. Samal. Zaenkrat me slabo poznata. Peto vprašanje. Moja najljubša številka. Zelo rad sem jo nosil na nogometnem dresu. Imam jo tudi v letnici rojstva. Pokažita. Bravo! 3-2 za Saro. Oh, genius! Absolute genius! Gremo naprej na šesto vprašanje. Kaj vse sem probal od drog? Pokažita. Trava, marihuana, o, mama se je izrazila, tako je. O, te radi! Zavadna trava. Res je, od drog sem probal samo marihuano. Čeprav mi noben ne verjame, nikoli mi noben ni. Tako da ja, probal sem jo pa prvič. Se mi zdi, da lih tisto poletje po nesreči, ja. Predivo na par jointov in sem bil, da to ni zame. Sedmo vprašanje. Kolikokrat sem bil zaprt na policiji? To bi mama mogla ustreliti, ko izstopa. In odgovor je? 6-krat. Evo tako, v zrcalno piše 6. Mislim, da je odgovor 3-krat, ja. Ma daj ne! Rezultat je 5-3. Rimadri! Enkrat na policijski postaji Koper in 2-krat policijska postaja Lucija. Pa ni Koper, 2-krat si bil v Lucijano. Ne, enkrat sem bil v Kopru. Lahko vprašaš, da ješ na policiji. Pa ne hodil, nismo ona. Da ve, tvoja punca več ko mama.
Tako da, ja bio sam zaprt, nič posebno nisam nobenega ubil, brez skrbi, nisam nobenega. V igri je bil alkohol in razgrajanje, razbijanje in tako naprej. Moje najbolj temačno obdobje. Gremo naprej. Proti kateri ekipi, proti kateri ekipi sem dosegel svoj prvi gol? Naj vam pomagam, ekipa je iz Primorske. Kaj ekipa, kašna? Proti kateri ekipi, ne? Nogomet. Ja, ne vem, Olimpija, Maribor, Celje, Piran, Izola. Ponoviš še enkrat, proti kateri? Proti kateri ekipi sem dosegel svoj prvi gol? Pokažite odgovore. Enka Piran. Piran, bravo! Še to sem nekaj! Bravo! Cimerotić in gol! Gol, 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 gol! To je bila moja mesec zdi prva tekma. Takrat je bil še sistem, da si igral na 3 polčase. Se pravi, bil sem takrat še tisti začetnik, sem igral kome nogomet, ne vem, rečemo en mesec, dva. In sem igral samo 3. polčas, bogi, in sem dosegel 3 gole. Tako da, na prvi tekmi 3 gole, že takrat sem bil jeben. 6-4. Srednje vprašanje, Sara Puca. Do katerega razreda sem bil odličen? Pri nas, zdaj ne vem kako je pri vas, pri nas se je začelo obdobje z ocenami v 3. razredu, pa vse do 8. Jaz sem hodil še v 8-letko. Sem bil zadnja generacija 8-letke. Tako da od 3. do 8. razreda, kolikokrat sem bil odličen oziroma do katerega razreda? Pokažite odgovor. 6. 5. Bravo, mama. Oh, yes! Do 6. 6-5. To Rivca u Telemar prek 240 met! Mislim, 7, svega ne 7, nikdo. Mislim, da sem potem kasneje 7. razred končal 4, 8 s 3 ali 4, srednja šola pa Boga Rajč. Zdaj pa gremo naprej na 10. vprašanje. Katerega leta sem posnel svojo prvo pesem? Od tega je že zelo dolgo. Glavni lahko napišete 2004, pošiljnica 2005, 2007, pošiljnica 2008. Se pravi plus, minus. Ne rabite zadeti točno leto. Prvo pesem. Tako je. Ono z nogavico, ki si spil. Ja, smo? Čakaj. Ja. In, odgovori? Ne. Noben ima prav, to je bilo 2005-2006. Takrat sem šel iz 8. razreda v 1. letnik in me se zdi, da na začetku 1. letnika sem jaz to pesem posnel, se pravi, ko stopiš v 1. letnik, hodil sem v 8 let, ko sem bil star 15 let. No, se pravi 2005-2006, kot sem rekel. Pesem je bila v hrvaščini. Plačal bi 1000 evrov, da dobi mato pesem. Pesem je bila neumna, brez... Se danes ni, da so kaj boljše. Gremo naprej. Aha, še ena v zvezi glasbe. 11. vprašanje. Glavni rezultat je 6-5. Tesno. V katerem mestu sem imel svoj prvi nastop? Naj vam pomagam, to mesto je prav tako bilo na obali. Pokažite. Koper. Izola. Sara, bravo! Hoster strelja in gol! 2-1! Krat še v Kiša D centru, izolani... Pa kje v Izoli, Pizuka? Kiša D centar, to je v podstavljenom Izolani, poznate se... Ti si to verni imel. Ne, klub izolskih študentov, dijakov, Kiša D, sklepam. Gledam, tam sem imel svoj prvi nastop, ker sem tudi besedilo pozabil in tako naprej. Mislim, ga bom rekel, rad spominjam, no. Čeprav je bil... 12. vprašanje. Kako jih še imaš? Koliko denarja sem največ odštel za nove superge? Mama, to bi mogla vedeti. Mislim, da od tega denarja bo tudi nekaj tvojega denarja. Ni bilo samo mojega. Kažete? Ne, 200 evrov. Plačal sem za tiste, oziroma za repliko tistih rdečih Louis Vuitton, se jih spomneš? Ja, Timberland čevlje, pa... Unerdeče, 200 evrov. Da bi dal danes tak denar, nikoli v življenju. Ampak takrat je bila tista mentaliteta, mej firmo, bo misli, da imaš denar. 200 evrov za superge, 2 meseca lačen. Bedarija. 13. vprašanje. Kakšen vzdevek sem imel pred vzdevkom Vaux? Oziroma, kako so me klicali pred Vaux? Ni bilo povezano z muziko. Aha, to je delovalo enostavno. Mama? Voki! Tako je! Tako je, stari Voki, tudi.
Kaoš Dević. Letović parkinga! Mojega učeta su v službi klicali Voki. Voki je prišlo iz Walkman, Walkman, Voki Toki, Voki. Kasneje su tudi mene... Vokica. Vokica. Kasneje su tudi mene klicali Voki. Potem se je to nekako spremenilo v Vauks. Ampak najraje imam, če me pokličete Jan. Moj najljubši del Slovenije. Se pravi, to napišeš kot Primorska, Dolenska, Koroška, Štajerska. Da vidim. Primorska, Gorenska, Sara ima prav. David Beckham, where are you now? Res, da sem doma z Primorske, ampak Gorenska mi je zelo všeč zaradi narave, zaradi jezer, zaradi slapov. In vsaj trikrat na leto sigurno grem na Gorensko. Najlepši del Gorenske je pa Bohinjsko jezero, pa tudi Kranjska Gora mi je zelo všeč. Tako da Gorenci... Ma puca ti to, dej! Gorenci, čuvajte to naravo. Oh, tako na robu zgleda. To delam, ljudje, pogledajte. In gremo naprej. Na zadnje vprašanje, koliko imam velikega, ne se hecam, moj najljubši film. Mislim, da to ne bo nobeno zadela, ampak ni slovenski. Lahko napiš tudi v slovenščini naslov, ampak če to kdo od dvaja zadane je zmagovalec, tudi če ima nič točk, je zmagovalec. Ma nimam. Sari sem ga celo pokazal. Mama, to ja. Ne, zdaj si to, še tako gubim in še bom popušila. Glavnem, ne veste odgovora. Harry Potter. Ne, film je Snatch. A, točno, ja. Jason Statham, Brad Pitt. In še kup dobrih igralcev, zelo dober film, zelo zanimiva zgodba, dajte si pogledati, to je slikica tega filma, to je ocena IMDb. Vladem, to je to, 15 kratkih vprašanj, upam, da so v tem uživali, izvedli kaj novega, se nasmejali. Pozabil sem povedati, zmagala je Sara, bravo Sara, šampion. Se boje tiho, mama, slabo, ne poznaš me, tvoj otrok sem. Nadaljevali bomo drugič, mogoče z očetom ali z bratom, kdo me pozna boljša, tako da če ti je všeč, napiši Vauk se peder. Čau! Čau!